Tole je tranzit kombi, pardon, Tourneo Limited, ki je namenjen prevozu oseb, narejen pa je na osnovi tranzita in lahko zelo udobno pelje 8 velikih oseb. In veliko prtljage. Poglejte, koliko prostora je tukaj. Jaz sem ga s pridom izkoristil za prevoz mize in klopi in vode za našo nagrajenko na Facebooku, ko sem s pomočjo odstranil kar 77 kg težko zadnjo klop. Res je težka, ampak je pa fino, ker se da odstraniti in s tem pridobite ogromen prostor, kjer lahko tudi spite, če je treba. Dizelski motor je dovolj zmogljiv, sedaj ima 2,2 litra delovne prostornine in 103 kW. Tukaj pa še gumb Eko, ki ne pusti, da gre tale Ford več kot 115 km na uro. Tudi s hitrostjo se vrčuje gorivo, ja? Najslabša lastnost tega avta je obupna izdelava, tam zade recimo visi plastika, tukaj vse striže, v pralnici pa je tukaj tekla voda noter, tako da tukaj bi se res lahko malo bolj potrudili. Kar se tiče voznih lastnosti je pa super, tako kot vsak Ford. In stane 36 tisoč 630 evrov.